želimo izraziti podporo družini, zvezi, očeta, matere in otrok. Danes smo tukaj zbrani vsi, ki verjamemo in podpiramo pravico otroka do matere in očeta in s tem do zdravega in stabilnega okolja za razvoj. Lahko rečem zase, da sem živel kot edinec oziroma v enostarševski družini, rodil sem se materi samohranilki. Rečem, da mene celo življenje prav zaradi tega spremlja tudi ta, bi se rekel, praznina očetove odsotnosti iz mojega življenja. Družina je maternica človeštva. Osnovna, kot je že predhodni govorec dejal, celica človeštva in cerkve, domača cerkev. Osnovno okolje za vzgojo, za zdravo rast osebnosti. Zato je vse, kar posamezniki ali država ali parlament, kdorkoli že, naredi proti družini, naredi proti samemu sebi. Družina, zgrajena na zakonski zvezi med možem in ženo, najbolj nepogrešljiva zibelka življenja in ljubezni, nosilka upanja in prihodnosti. Takšna družina je zato božanska ustanova, izvir novega življenja, prva izvirna in najbolj naravna oblika človeškega občestva, prvotna učilnica medsebojnih odnosov in odraščanja človeka v zrelo osebnost, je prav vzor vsake skupnosti. Zato ne moremo dopustiti, da bi bila tako zasnovana družina nenadoma vržena svojega edinstvenega in neprimerljivega mesta. Moramo torej mirno gledati, ko hočejo družino, tako družino, zgrajeno na ljubezni med možem in ženo, razvrednotiti in jo pustiti na cedilu, omalovaževati. Od države tirjamo ravno obratno, da družino in družinske vrednote, ki so v sodobnem svetu res ogrožene iz različnih okoliščin, še močneje podpre. Vlada je 21. septembra 2009 v javno razpravo poslala predlog družinskega zakonika, v katerem radikalno spreminja koncept zakonske zveze in družine v Sloveniji. Z določitvijo, da zakonsko zvezo lahko skleneta tudi osebi istega spola, predlog zakona omogoča, da bodo otroke lahko posvojile oziroma sprejele v rejništvo tudi skupnosti oseb istega spola. V trdnem prepričanju, da je družina kot skupnost moža, žene in otrok temeljna vrednota naše prihodnosti in največja otrokova korist, od vlade zahtevamo. Prvič, ohranitev zakonske zveze kot zakonom urejene skupnosti moža in žene, katere pomen je v oblikovanju družine. Drugič, ohranitev družine kot življenjske skupnosti očeta, matere in otrok, ki zaradi koristi otrok uživa posebno varstvo. Tretjič, spoštovanje pravice otrok, da so sprejeti v rejništvo oziroma so posvojeni v urejeno skupnost moža in žene. Četrtič, odpravo diskriminacije poročenih zakoncev na področju dodeljevanja socialne pomoči, vrtcev, socialnih stanovanj in tako dalje. Petič, pomoč družinam v Sloveniji, predvsem tistim, ki so se zaradi gospodarske krize znašle v težavah. In šestič,
da mladim omogoči ustrezno pripravo na zakonsko in družinsko življenje.